Siguran smo gledali, da je to kandidat, ki pozna zdravstveni sistem in kako lahko začne nekaj delati, glede na to, da vršilec dolžnosti praktično nima časa uvajanja, ampak mora takoj začeti izvajati nekatere aktivnosti za stabilizacijo samega sistema. To je bil en od glavnih razlogov. Poleg tega smo pač iskali možnost, mislim, smo iskali nek konsens, kater kandidat je presečno tak, da bi ustrezal, mislim, da bom ustrezal, ampak ki bi zadovoljil neke pač pričakovanja vseh članov sveta.